Ne, res huda špica, bravo, Luka, tole si dobro zrihtal. Dobro jutro, v bistvu zdaj je že skoraj dober dan, dragi gledalci, lepe gledalke. Dobrodošli v drugi vdaji Ta veseli dan. Preživeli smo prvo, 4 ure vodenja v živo, danes bomo, mislim, da ful lažje. In zdaj, ta teden veliko novosti, mogoče bomo šli tudi celo malo žurat, en dan, mogoče v petek. In baje, da se pripravlja en tak velik, hud žur, ki nam ga bo predstavil naš dragi, v bistvu, skoraj sodelovec. Skoraj? Skoraj, ne. Bi pa boleli. Klemen Bunderle. Živjo, Klemen. Čau, brate. Kako si? Kako sem? V bistvu, malo smo zmatrani, ker je ogromen teh organizacijskih priprav, pa en kup enih pomerjanj, nekih oblek in tako, drugač pa komi čakamo, no? Živimo za ta petek. Na, za aktualov dan žena, ne? Aha, dobro si to povedal. Da moramo vsi prideti. Ja, zdaj je manjši problem, ne, razprodanje. Že? Ja, že razprodan. Stožce. Ja, tako da, kaj je, siv je kot črni trg, kako se že reče temu. Tam lahko dobiš karte. Se še da. A ja, tam se še da dobiti, je pa res, da boš pa kakšno ledvico mogel za to dati, ali kaj podobnega. Je pa res, tak žur se pripravlja, da ti bo žal, če ne boš pa šel. Sam mislim, da ti prideš, ne. A ja, ne, nimam karte. Nimaš karte. A se da še kaj tako? Ja, le, bomo pa, ne vem, bo mogoče kakšen človek na črko Z, kaj je probal zrihtati. Ga bom probal najdeti. Z Ljubljane, a veš, ja. Ga bom probal najdeti. Probi. Povej mi, a gaš danes še v eter, si že bil v etru? Danes nisem bil v etru in tudi ne bom, ker so rekli, da to pa res za v eter ni. Ok. Ne, ampak danes pa v bistvu moramo obiskati pokrovitelje, to samo. Tako da gremo pripraviti malo teren, kako se bodo oni predstavili na koncertu, kakšne presenečenje za predvsem poslušalke oziroma tudi vaše gledalke pripravljajo. Tako da bomo probali narediti, mislim, zdaj imamo že po moje nekukenih 7 presenečenje. Predvidevam, da boš ena izmed presenečen tudi ti. Ne, zakaj? Ne, ker se mi dva z Eugenom ne skribava, da mi dva sva voditla, tako da mi dva ne bova presenečenje. Mogoče boste pa videli tudi nekaj gole kože od koga od aktualovcev. Mogoče pa tudi to. Mogoče, samo mogoče. Zagotovo bo nekaj gole moške kože, preveč pa ne smem povedati. Moške, saj povej, moške ali ženske ali... Kaj? Voditeljice... Nič, nisem v meni, hoditelje v menu. Ali pa sem jih, ne, ne. In ne smem povedati, lega. Drugač pa, kako ne rečem, za ženske bomo delali, tako da predvsem bo zabavno za dekleta. Ampak mejčkem tako zapokušeno tudi. Vsaj tisti, če bojo šoferi, ne moški, da bodo imeli tudi kaj od tega oni, no. Tako da bomo malo nasprot tudi njim prišli. Koliko je pol to obiskovalcev v Stožcah? O, se ne vem, še znam šteti sam do 20. Po moje, da kakšen 7-8 jure, vse ne vem, koliko gremo. Ja, tako, če se jim zameraš, zna biti kar grdo. Ja? Ja. Ne, to se ne bova, to se ne bova. Če v sekundašnjem paradajz, pa da s čim ne bojo zadovoljni, pol znaš biti kar rdeč. Daj mi povej malo več o skupinah, ki pridejo. Ha. Kje pa ćemo začeti? Vedemo recimo z gazdami. Gazde pripravljajo tudi eno presenečenje. Pride seveda eden in edini Jasmin Stavros. Ta je že sam po sebi dosti veliko presenečenja, ampak tudi, če ne pomeni, da ne bo kakšno zakuhal, pride Mineja, ki bo pripeljala enega, spet ne smem povedati, koga samo pismo. Se vem. Pop dizajni bojo naredili hud žur, oziroma skupina pop dizajn. Kjer ga pevca imajo zdaj? Jaz sploh ne vem, to toliko menjavajo. Ja, se sploh ne menjavajo toliko zelo, ampak veš kaj, zdaj se kar naenkrat, kaj košmrl šu preč od skupine pop dizajn, je poiskal Vilija Resnika in zdaj so oni pop dizajni. No, tel ne bojo. Originalen pop dizajn bo pri nas in bojo imeli totalen hud žur in glede na to, da bomo tako praznično razpoloženi, ni hudič, da ne bi zaigrali tudi na božično noč. Ok, zdaj, koga sem že povedal, koga nisem povedal. Gazde smo dali skos, Jasmina Stavros, Saminejo smo dali skos. Še en hrvaški band. Oni, ki so imeli ful dobro naslovanco, če se spomniš za CD. Ja, za plato, se spomnim, takrat, ja, se spomnim. Golo žensko ritko in gor potem jabuček za ugrizenc. No, in dejansko, oni pridejo zganjati totalno romantiko, ker aktualov, ki so tako ful romantična bitja. Nežne, ja. Ja, so nežne, žvali.
Sicer, kaj bomo tebi to govorili, ti zelo dobro veš. Ja. On zelo dobro skrbi za naše aktualovke. Tako da zdaj pa še cel kup presenečen. Nekaj je takih, ki bi mogoče na hiter lahko pomislili na nje. Nekaj bo takih, da vas bo čist sezul, tako da nekaj bo samo plesavcev, plesen šov se pripravila, tako da ja? Bo noro. Deva to vam malo bo prešparala še za drug del. Ja, prav. Deva, se po mojem se nama še kar en tvoj komad spustiti, a? Aha, ja, v bistvu to je pa z lanskega dneva žena, ja, veš, to ja. Je bilo pa še, ko smo bili v Tivoliju, pa jaz upam, da smo še kdaj vrnili, ko Tivoli ima res tako ful hudo energijo. Tole je bilo s kvatropirci, okay. Naredili smo pa plestenjakovo priredbo, tako da ja, ful je konfuzno, ampak zveni pa kar v redu. No. Dajmo slišati. Lepo pozdravljeni veseljakinje, veseljaki v ta veseli dan v jutranji oddaji, ki je dopoldanska in z nami je še zmeraj zelo poseben fant, ki ga kličemo ljubkovalno zverina. Marcel, predajam oziroma vračam ti vodenje. Ok, hvala Klemen za tale uvod. Deva zdaj dokončati... Deva dokončati tale žurne aktualov na ja. Žena. Aktualov si govoril o presenečenih, ne? Pa malo si bil tako nagajil. Če ne smeš, veš preveč povedati, se veš kako je, sploh, ko gre za ženske, ne smeš takoj vse, ker če ne, pol je to 5 sekund, pa vsega konca. Ne. Jaz bi rekel, da bo Klemen Bunderla zaplesil striptiz. Ne! 100%! Ne, želimo še zmeraj razvajati aktualovke, pa da se bojo lepo počutile, ne, da jih bo groza in strah. No, je pa, ja, mogoče, se, v bistvu, če bi se slekel na odru, bi se večina verjetno smejala. Glej, karkoli bo zanimivo. Ja, ampak bo pa nekaj striptizu podobnega, no? Ja. In glede na to, da je dan žena, verjetno se ne bojo gliženske slačile. Ali pa tudi kakšna ritka, ne? Ja, in bo prišel pogledat, lej, ne morem, moram prijeti pogledat, ne? Ja, sta najprej ti mora nekdo na zrihtati karton. Aha, točno. Ja. Ede mi bovej, kako mu pa parkirali? Ja, to je pa malo velik problem. Recimo, ko smo imeli aktualov rojstni dan, nam je župan Janković rekel, da moramo nujno poslušalce opozoriti, kako bojo in kje bojo parkirali, zato ker bo redari bojo zelo dosledni. Parkiranje na pločnikih, zelenicah in podobno odpade, ker bojo res bodo dosledno sproti odvažali in kaznovali oziroma pisali kazni. Bojo pa zato podaljšali vse tamkajšnje trole, se pravi mestne avtobuse, tako da bodo brez skrbi, boste prišli ta pravcaj domov in do, ne vem, do svojega prevoznega sredstva. Tako da najbolj elegantna varianta je, da se na ob mestnih teh parkiriščih, ne, da se tam avto pusti, ko se tam plača parkirnina, imaš itak brezplačen prevoz in ga imaš tja in nazaj in nimaš ne živcev zgubljenih z parkiranjem, ne skrbeti, a sparkiral na unico, onika ni, ne vem, koliko je že čez 100 evrov kazan, ne, boh nam pomagi. V glavnem, najbolj elegantno je, da se poslužujejo mestnega potniškega prometa, ki so full nobel, avtobusi so full fine in tako. In se tam še 20 evrov. In se tam še kakšno punco lahko spozna, ne? Ne? Ja, mislim, se pa načeloma ne bi glih punco pripelal na koncert, mislim, tako ciljamo. Ja, vem, kaj sem kaj, si pa samski na novo, kako pol, ne? Ja, dober. Nam je čist vse, lahko si samski, lahko tudi nisi že punca od rojstva, vse nam je, žurka je tako, nismo ne rasisti, ne seksisti, ne nič, tako da prite vsi žurete, če se bo pa seveda da, glede na to, da smo razprodani. Tako da jaz mislim, da vam moramo kakšno tako karto še pozrihtati, da odtadal še malo gledalce. Daj mi povej, kaj pa pol, ko bo žure konc? Kdaj bo približno žure konc? Se ne vemo. Mislim, da imamo dovoljenje. Ja. Malo morgen, dovoljenje smo dobili, pa se kaj, češ 3-4 ure bomo že tako žurali. Ja. Če se vse skupaj ob 8 začne, ja, ne bi bilo do vsaj do polnoči vsega konc. Bo pa že, ne bi bilo prej, no, ampak tako, do polnoči so po božni želji. Zmer se zavleče, se veš, ful je presenečen, pol ima še vsak nastopajoč, kakšno presenečenje še za nas, kaj jo mi ne vemo, a veš, in pol ti traja. Tako da mi do z Evgenom, ki je moj sovoditelj, bova čim manj govorila, da bo čim več muzike, da bo čim več žur. Gole kože, da bo res žur. Zdaj, če bo kakšen after party, za zdaj še ne vem, ampak zabava po zabavi bo siguren
če ne drugi, pol na poti do avta. Ali pa na troli, ne? Ali pa na troli, no, pa pol spet spoznaš, mogoče pa novo, ne? Na poti do koncerta eno, na poti z koncerta ta drugo. To. Ja, okej. Nič, temo en komad, še eno sodelovanje, ki si ga naredil. Si ga? Pa sem ga, za Viktorje 2014 se mi zdi, a kdaj smo ti snemali, ki smo. Ful bi ti bilo všeč, ker smo imeli dvojno dobro družbo. Bilo je veliko lušnih punc, manekenk, modelov. Ja, je res, da so bile tudi tri čelave glave. Ampak nad zato, ker smo imeli tudi neke penine in se veš, da po petih grejo vsi ta grdi domov. To! Torej, tole si zapel za tri čela si, kako je? Lepo je? Lepo je. Pa poslušmo, poslušmo tako mače. Tako je lepo. Tako je lepo. Hola, živo nazaj v ta veseli dan. Druga oddaja. In z nami je že nov gost, v bistvu sovoditelj. Migrant! Migrant, evo ga. Končno, vse enega, da se spremlja. Juhu, živo! Ampak v redu. Živijo sem zdravo, Evgen, ja, strsta doma, pa zdaj sem tu pri vas, kako je fajn. Je, ne? Hvala, da si za koro, res, ja, ker je moči na primorskem, je burja. Tole imamo, oblečeni smo dobro, super. Dobro. Sem naj noben noč ne voha. Smrkaš malo sumljivo. Kaj pa, kaj pijače? Ja, veš, kaj, ni še denarja, veš. A, ni še denarja. To pa je užitno? Rože je tudi izdomače. A si ti to že? Zdaj smo bobi palčke jedo, zdaj pa tole. Ali boš malo tega? Ja, zdaj, ker sem vegetarijan, misliš, da bom pa jaz vse to... Ti si za take zadeve, razumem. Ja, sem, ampak le plastike pa še ne jem. Ta vrhunska plastika. Vrhunska plastika. Dobro, ta slovenska plastika. Videl sem te na Expotu, tam sem te spoznal, ti mene nisi, zato ker sem bil zakamufliran v neki. In sem videl temu res laufa jezik v italijanščini, v francoščini, v vsem. Ja, edino le v slovenščini, ne. Ne? Važno, da je to še v postelji, tiste bistveno. Daj mi povej. Kaj je rekel? Ne, sej sem slišal, sam sem bil šokiran. On to ve, ne ve, ali poznaš mojo ženo mogoče? Ne, še. O, zakaj si moram povej vse predstavljati? Groza. Nekaj, zdaj me malo skrbi ta stvar. Ampak povej, nadaljuj. On se red preoblačil, veš. Koliko časa si zdaj že na radio aktual? Uradno od januarja, to se pravi, to je že recimo tretji mesec. Neuradno, kar so nas Italijani kupili. No, recimo sem se pridružil v ekipi tam nekje decembra ali pa novembra. V etru pa od januarja in super je, glej, uživam, fajn je, družba je odlična, vsi so me fajn sprejeli, zjutraj imam programe na torek in ob četrtkih, ne, stanjo se me in odlična klapa, res. Daj povedi, zato še v italijanščini. Zdajliš, tuto va benissimo, mi piace tantissimo essere qua, ho iniziato a dicembre, poi a gennaio, con una grande squadra, quella di Radio Actual, e di tutta questa grandissima famiglia, si razumeo? Sì, sì. No, ful mi pašta zdaj pašta. Daj mi povedati, najbrž, da bo zelo velik oboževalk prišel na ta aktuala oddan žena. Zaradi vaju dveh. Ja, seveda, zaradi naju. Jaz sem odličen kuhar, on pa je odličen... Jedec. A si mu že kaj ukradil oboževalk? Ne, še. Veš, kaj, ja, oboževalke Klemna Bunderle so nedotakljive, razumeš? Jaz iščem nove, sveže, frišne, pa bi morsko rečeno, kje ste, ženske, kje ste? Jaz sem pa nekrofil, ali kaj, če imaš ti nove, mlade, sveže. Jaz nisem rekel, da so mlade, da so sveže, ker mogoče niso še privrženke aktuala ali pa Klemna Bunderle, ne? Sveže. Klemen mi je rekel, da boš zaplesil striptis na radio. No, jo, pa zdaj ti vse si razkril, e? Mislim... Pa ne mogoče. Čim pritiskal je na me. Nismo rekli, da ne naredim. Pričakujte nepričakovanost. Za kuru je vroče mi je bilo, nisem vedel, kaj govorim, blodnje so bile. Pričakujte nepričakovanost. No ja, naj razkrijem, ja, res, ja. Poskrbela bova za res poseben striptis, jaz bom zgorej brez, on pa spodaj brez. Sem že brez. Ja. Upam, da tisti, ki imate karto, boste to lahko videli. Tisti, ki pa ne. A tudi ti, a lahko še kaj zrihtaš tako? Ja, veš. Italijani se veš, mafija. Tako je, tam moja, tam ne imaš v zameno. Imaš kaj dobrega, kaj? Nimam, le, se vidiš, da... Da, jaz sem vzal, jaz si vam to vzel, v redu. Pa dobiš kakšno. Parter, v redu? V glavnem, obljubljata hud žur. Pa seveda, veš da, bo hud žur. Ogromno gostov, pa kar nekaj presenečen. In šank bo tudi.
To je pa bistveno. Ja, no, lej. Ker pač moški bodo tudi prišli, ne? Ja, itak je. To je to. Pa tudi moškem ne bo žal, bo v redu, bo super, fajn se boste imeli, vse bo polno žensk, tako da itak žurka bo. Morda se sliče tudi Anita Gošte, kaj pa bi? To, kaj bi tudi, da, ne morem več vodat. Gasen kamino. Ja, ja. Inače, jaz predlagam, da si pogledamo, kako je to zgledal prejšnji let. Imamo jim video posnetek. Ko smo bili še mladi. Ja, ko smo bili še mene ni bilo. Čvrsti. Vse ne, še ni zadnjem dnev žena, ne. Ej, de, veš kaj ga moraš nujno nekaj prašati? Dej tisto tablico neki, ne vem, ki s mene prej nadlegoval med oblasti. Ne, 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 ne. Ja, ja, dej uno tablico. Povam naprej imam enega gosta, ne ti imaš otroke? Ne? Ja, imam, ja, dva. A si kdaj razmišljal, kdaj? Zisto. Koliko stara? 7 pa 4. Že ima ta telefon, tablico? Ne, telefona ne, tablico za otroke imata, ja. Veš, tisto otroško tabelco. Aha, pri... Aha, tako pri... Skrilo. Eno leto nazaj sta dobila tabelco. Pri 6, torej, ne, recimo, če govorimo o punčki, ne, ki ima 7 danes. In? Kdaj, tabelca. Veš, kako je nasikan rata? Že težita. Težita, ker bi rada imela, ne, telefon mogoče ne, ampak že težita, ker bi rada imela uno boljšo tabelco. Za odrasle, tisto za videoigrice. Za komade. Lokaj igraš, ne? Točno tako, ja. Ker ta otroška je samo, veš, za take otroške igrice. Ja, čisto osnovna. Sta že šte poštekala, da ni v redu, da hoče ta druga. Kdaj boš na redu? Kdaj je leto? No, vidiš pa, on pa že vse ve. Kako pa ti to veš? Škaj sem zdaj novinar in te informacije in vse. No, jaz sem imel obljubo, jaz sem imel obljubo, punčki, ne, sem obljubo, da če bo ocena v matematiki konec šolska leta boljša od te, ko ima zdaj, da bo dobila tablico za odrasle. Isto sem rekel tamalemu, ne, sem rekel, če si ne boš več cuzal po domače rečeno prste, ne boš tudi ti dobil polovico tablice, ne, oziroma isto, ampak bo za obe, za oba. Ok. To se tvoja žena še kar cuza. Mario! Veš pa šlipa, čezmejo, čezmejo. After movie, kako smo se lani imeli, Peter? Ja, ja, after movie, hvala, da ste prišla, se vidimo na dnevu. Zadnica po mojte, ja. Evo, mi smo ponovno na istom mjestu, godinu dana je prošla od našeg posljednjeg koncerta. Nadamo se da će biti odlična zabava kao i prošle godine. Čuli smo da su karte rasprodane. Noći popio sve, bio bilo i u nebe. Očekujemo vas da dolazite u velikom broju i veselimo se. Pusa! Sa njom, ove noći ja do grada. Čo, sorry, malo ponavljam te zadnje besede, kole dvorana se polni, mičkin se živi. Nisem živčan, skoraj nisem živčan, ampak res bo nor žur, tako da punce, prepravite se, jaz ga pa naprej vadam. Gdje pitam se, sada ja to moram znati. Očekujemo dobru zabavu, očekujemo super atmosferu, očekujemo da svi pjevaju s nama i da se svi zajedno veselimo, zato smo i tu. Da, da. Kada će te zdraviju svijetu najbolje se troše pare. Kada žene tulumare, najbolje se troše pare. Kada žene tulumare, pjevaju se pjesme stare. Hvala publici, hvala Radio Aktualu, hvala silom Tivoliju i Sloveniji na ovakvom dočeku i na ovakvom tulumu. I vidim da se tulum i dalje nastavio. Veliki pozdrav i nadam se da ćemo se vidjeti što prije. Pusa od Jole. I da želim te nenormalno, ti vidiš i znaš, ali uz tebe on je stalno, kako da mi se daš. Ali mogli bi malo samo, pusti bonton, hajde njiši sve tamo vamo, kao da sam ja on. Vidi smije
jeste luna, luna, dok igraju svi. Noćas idemo bilo kuda, noćas idemo mi. Da sam ja ovdje. Evo, sad smo sišli s pozornici, imali smo jedno malo pojačanje, imali smo dvije prekrasne djevojke, aktualove mornarke. Evo ja, naravno, u ime grupe Vigor želim pozdraviti sve slušatelje i slušateljice Radio Aktuala. Ja sam na nastopu, rasprodanem nastopu od Aktuala. Sam čist nervozna, danas nastupam, gledajte me. Još te drugom nikome da, još su prsti zapleteni. Hvala! Odvrančenko, Lidija! To je ljeto kad sam ostavljena bila, pamtit ću te suze 200 godina. Kavalir, samo nek me vrijeđa, mene to ne smeta, smeta me što nisam njezin odabir. Ura je jedno zjutre, koncert se končal, kaj ne rečem, hvala sam za to noro energijo, za te občutke, za to doživetje, bilo je naporno, ampak mi smo se noro fajn, čim prej spet.